to je bila prva tekma po zelo velik časa, ki smo jo skupaj odigrali, tako da zmaga je zmaga, važno, da smo nadaljevali ta zmagovalni niz. Vesel sem tudi za dva moja dva soigralca, ki sta se vrnila na teren, tako kot jaz, da ni bilo nobenih poškodb, nobenih problemov. V bistvu to sem najbolj vesel, drugo pa, da smo spet prišli na teren, da lahko spet delamo na polno in da prijemo spet v formo, ki smo jo imeli prej, je bila pač ta pauza. Jakob, lepo te je bilo spet videti nazaj na zelenici, dobrodošel spet nazaj. Hvala. Sem zadovoljen s predstavo ekipe, nadaljujemo ta nek zmagovalni niz. So stvari, ki jih moramo še popraviti, ampak je to normalno po dolgi pauzi, dvomesečni, ko smo jo imeli. Glede sebe pa je bila to moja tekma, prva tekma po 6 mesecih od poškodbe. Fizično še nisem na tej ravni, kot bi lahko bil, oziroma kot sem bil. Ampak bomo s treningi in tekmami vsi dobili to kondicijo, tako da zaenkrat je res vse super. Amadej, lepo te je bilo spet videti na nogometnem igrišču, dobrodošel spet nazaj. Hvala. Ja, lepo je zmagati, ne glede na to, kdo je nasprotnik. Vseeno so tudi oni v polfinalu pokala, vemo, da so nas izločili. Tako da lepo je zmagati, no, vsakega držimo ta niz neporaženosti, kar je važno, da dobimo te občutke spet nazaj. Mislim, da glede na stanje je bila tekma dosti korektna iz naše strani. Mislim, da vsi fantje smo se trudili, da se dokažemo v strokovnem štabu, pa na koncu tudi sami sebi, tako da mislim, da je bilo kar v redu. Nino, lepo te je bilo spet videti na nogometni zelenici. Dobrodošel spet nazaj. Hvala lepa.